Dobro, nadaljujem v drugem delu. Torej, kje sem končal, delamo kapelo, povečujemo še zaenkrat, z večjo zakristijo, z veliko več sedeži. Prosimo tudi za donacije, mogoče tudi recimo preko videa, ne, ker bo seveda to veliko stane, absolutno. In sicer prispevamo po svojih močeh, koliko lahko. Jaz še največ tako, da delam, da pomagam zraven, da se gradi, da se dela, da bo veliko več ljudi lahko prišlo. In seveda tudi duhovnikov, da bojo spoznavali. To namen seveda ni, da bo katedrala, ne, treba se zavedati, da to je Marijino delo, ni namen tega, da bo katedrala, ampak da ljudi spoznavajo tradicionalne latinske svete maše in da duhovniki spoznavajo tradicijo, da se vračajo k tradiciji, ker vidimo, kaj se dogaja v Novo Sordo, in da bodo šli po resnični poti čaščenja in seveda bojo deležni tudi mnogih, mnogih čudežev in spreobrnen, naj poudarim, največji čudež je čudež spreobrnenja. To je največji čudež, ni večjega čudeža. Tudi če imamo mi vse, kar imamo milosti in čudežov, ampak je največji čudež čudež spreobrnenja. Torej, no, pozivam tudi po tej poti, da kdo lahko po svojih močeh kaj prispeva, da bi bili zelo veseli vsake donacije in da gremo skupaj naprej, da pridete tudi k sveti maši, sveti latinski maši, k bratovščini, tukaj v Maribor in da spoznavate in tudi sploh duhovniki, da začnejo prihajati, da spoznavajo, dokler ne bo tam vsega konec, ne, menda to nekateri že vejo. Torej, to je to. Ja, o milosti imamo pa tako, da a res. Vse mi najlepših trenutkov v mojem življenju, čeprav sem imel jaz itak veliko, pa z Marijo, pa z Jezusom, pa tako, ne, ampak tu v Mariboru je to na, tu smo skozi Božje prisotnosti, čisto skozi. Pa ne samo v prisotnosti. Tu se nam take čudeže dogajajo, da verjetno nikdar ne bote niti slišali. No dobro, upam, da sem zdaj vse potolažil, zakaj me ni bilo malo dolgo časa, zakaj sem šele zdaj to dal, pač sem se odzval na pisanje, nekateri da me pač pogrešajo. Vse je v redu, vse je super, vse je itak fantastično. Ko se enkrat z Jezusom, z Marijo, z Bogom očetom, sveti Božji volji, potem je to itak najlepše. Najlepše. Bomo pa videli, če bom lahko povedal, kaj je več o čudežu. Sam dvomim, da bom vprašal, bom če lahko, ampak dvomim, da lahko povedal. Dobre, Bog vas blagoslavi.